V kompletu sta dve šabloni, ki jo lahko ločimo in nato uporabljamo skupaj ali pa posamično. Če uporabljamo le del z voščilom, dobimo takšen rezultat, kjer se besedi čas veselja raztezata znotraj kroga. Voščilo lahko nato uporabimo kar takšno ali pa se poigramo in ga podložimo z vzorčnim ali pa bleščečim papirjem. Lahko pa voščilo uporabimo še skupaj z drugo šablono iz kompleta in dobimo takšen izrezan napis v krogu. Krog iz kompleta se zelo lepo dopolnjuje tudi z dvema šablonama iz kompleta krogi šivi. Dobimo lahko takšna tanka okvirčka v dveh velikostih, ki jo uporabimo skupaj z voščilom ali pa tudi kako drugače. Ker se besedi držita kroga, pa tudi med seboj sta povezani, moramo biti pri odstranjevanju šablone previdni in malce bolj počasni, da česa ne pretrgamo.